mi je rekao da moram samo domobrance tu pustiti. Svi ostale, a greo na novi Britov. Samo kako ne zavim, kere postiso kere, ne? Ti kere, gle, kere si te ti bil, a? Kere, za koga si bil, kere ga si molo, bogeca ali tite? Pa to te bolj frišne na novi Britov se vita. Ja, tako so občinare rekli, veš, ker tu ne, tu oma, tu bo zdaj množično grobišče samo za domobrance. Veš? Kak lepo. Ja, lepo, ja. Takih bojo pokopali, kot se spodobi. Kaj si izkopal naše? Kjer so te naše? Ja, to ti frižni, kjer smo mi pokopali od takrat, ko imamo tu Britov. Ja. Naše stranke, ja. Kjer moramo zdaj predstaviti na novo lokacijo. Ja, samo... zdaj se vse to vkup malo zmešalo, veš? Kaj te nisi pazil? Sem pazil, sem, samo tu so še eni tretji. Te on pa po sredini vseko. Ok. Desni. Levi. Desni. Levi. Desni. Sem ti rekel, da me ne kliči po krstnem. Kaj bi rad, kaj se dereš? Kosti so zginile. Kjere? Ja, vse. Ja, bakar ni skopo. Kak ti ni skopo, če sem pa plačal? Ja, začel je, samo te pa je naletel na puno malih okostnjaček. Kaki samostanje te bil tam? Ne vem, mislim, da za nune. To še ni vse, veš? Kaj pa te? Ja, najdo sem celo jamo kosti. Od Frozov? Ne, od Partizanov. Glej, Tito. Ja. Oma je rekla, da so domobranci tam Partizane gožare švicali. Canek, da ne už tega kjeremo upravo. Batmana si se oblekel, zame te mi pašaj. Pa to ni Batman, to je Robin. Tote kosti, čim prej pospravi pa pripravi, pol pa idih kamno seko po ploščo. Kjere kosti? Tote? Ja, kjere pa? A tote so partizanske. Ja in? Ja danes se bomo poklonili domo, branco. Canek, kosti so kosti. Kjere ga najprvo rešim? Kjere se najbolj zasluži? Namesto koga, Joža Cvetini? Ja, za en kurac, Canek. Veš, kjer je pravi heroj? Kjer? Navadni ljudi, Canek. Navadni.